Slovar slovenskega knjižnega jezika pravi, da je laž zavestno neresnična izjava, ki ima namen zavajati v zmoto. Pravijo, da je več kot 60% vsega, kar izrečemo odrasli, večja ali manjša laž. Psihologi zatrjujejo, da želja po laganju ni prirojena. Kljub temu pa otroci dokaj hitro spoznajo prednosti laži. Najprej laži služijo kot zabava, kasneje pa se z njimi lažje izvijejo iz neprijetnih situacij. Poznamo različne vrste laži. S pomirjajočo lažjo zmanjšamo napetost. Z običajno želimo ohraniti dobre odnose. Zavajajočo lažjo pa želimo navezati intimen odnos. Imamo še laž pretiravanja, s katero želimo narediti vtis. In pa vzgojne laži, s katerimi želimo podpreti in opogumiti otroka. Resna znanstvena raziskava je pokazala, da ljudje najpogosteje lažemo med seksom in v službi. 94% žensk laže svojemu partnerju o kakovosti spolnih odnosov. Na splošno ženske lažemo, da bi se oseba, s katero komuniciramo, počutila bolje. Moški pa lažejo, da bi naredili boljši vtis. Tako, spoštovani gledalci, lahko mi verjamete, da ste prav današnji gledalci najboljši, kar sem jih imela do sedaj.